V sveže barvne otenke in pisane poslikave so v sklopu 22. humanitarne akcije slikopleskarjev, ki organizira sekcija slikopleskarjev, fasaderjev in črkoslikarjev, pri obrtno-podjetniški zbornici prostovoljci prepleskali še eno osnovno šolo. Humanitarna akcija, ki jo slikopleskari izvajajo že 22-tič, torej 23. leto, korono smo izpustili, je seveda namenjena, da se vsako leto izbere ena izmed javnih ustanov, kot je danes tukaj tale šola, in se jo seveda čisto sponzorsko, dobrodelno prenovi, prepleska. Letos je to čas doživela osnovna šola Janka Modra v Dolu pri Ljubljani, a kaj bo humanitarna slikopleskarska akcija pravzaprav prispevala? Dogodek se je začel že včeraj popoldne, ko so učitelji skupaj starši, tako kot smo že rekli, in mojstri pripravljali teh 25 učilnic. Danes zjutraj je bil tlele ob 8. štart. Potem imamo najprej tle na steni se izvaja dekoracija, tele hobotnice. V avli se otroci učijo pleskanja, v popodanskem času bo pa v telovarnici prireditev. V zgodnih jutranjih urah je šolo preplavilo 135 slikopleskarjev, od katerih 60 prihaja iz 5 tujih držav, ki so moči združili, da bi prostovoljno opravili kar 1400 ur dela. In pa bo približno, kako sem rekel, nekak 4000 kvadratnih metrov bo prepleskano v enem dnevu. Ocena vrednosti dela in materijala, ki je potreben za postopke, znaša 90.000 evrov. A koliko časa bi brez akcije porabili za takšno obnovo? Na način, kot smo se to spravljali do zdaj, se pravi 2 učilnice na poletje, si lahko računamo, da je to ene 12 let pa pol. Pri akciji pa so poleg pleskarjev s čopiči vestno pomagali tudi osnovnošolci. Učenci se čutijo izjemno vključeni, so navdušeni nad tem. Mislim, da je to nekaj, kar mladi rabijo, da jih vključimo v odrasli svet. Prav tako pa se bodo seznanili z eno izmed sekcij, pri kateri kot en izmed mnogih delovne sile zelo primankuje. Zato mi praktično v sklopu te humanitarne akcije otrokom na njihovi šoli pač predstavimo, kako zgleda ta poklic. Praktično damo jim možnost, da sami neke like oblikujejo, neke barve zmešajo, neke stvari pobarvajo, da se praktično pač spoznajo z osnovami vihtenja čopiča. A po mnenju ambasadorke akcije vrhunske športnice Petre Majdič tako delo pomeni še veliko več. Če izhajam iz sebe pa svojega opazovanja okolice, zagotovo sporočilo, da je kdaj potrebno za delovanje skupnosti nekje en doprinos, da tudi pro bono, zaston, da ni samo vprašanje, kaj imam pa jaz od tega. Akcijo pa sta kot dolgoletna partnerja podprla tudi podjetji Jub in Žima, ki sta za vsa nujno potrebna pravila priskrbela material in pripomočke.